Kot že rečeno, na našem modro rukola. Mene pa zanima, če imate rukolo radi tudi na krožniku? Rukola je dobra povsod. Dober večer. Mi prihajamo iz obmejnih krajev, iz Trat. Danes smo tukaj, da bomo predstavili dve pesmi, kot so že povedali. Pa mislim, da se slišimo. Se slišimo. Nekaj se sliši. Ajde, da vidimo, kaj se lahko zgodi.
Rukola, z veseljem vsako leto znova na roke, rokeri pojejo pesnike.